Servus. Sredi največjega snežnega meteža iščem najlepše mesto na svetu. Grem pogledat tole ulico, če je mogoče kje tule. Čakaj, da vidim, če je tule. Ne, tukaj ga tudi ni. Gospa, vas lahko nekaj vprašam? Ja, povejte. A vi vete, kje je najlepše mesto na svetu? Ne. Ne? A mi to je v tali odzadnji, da bi vedeli, če grem za Boga pogledat. Ja, vprašaj. Ha? Evo, grem tule za Boga pogledat, če vejo, kje je najlepše mesto na svetu. Evo, zdaj smo tako že pri Hutiju. Čaki, čaki, le. Aaaa, tule, le. Matjaž Rušt in Robert Marin. Najlepše mesto na svetu. Evo, pa grem mi tole pogledat. Evo. Dobar dan. Ja, dobar dan. O, Huti, dobar tek. Hvala. Kaj sem vas moto, kaj, prepravljate nekaj vidim. Dobar dan, zdravo. Čuj, veš kaj iščem? Čakaj, nam to je dal prostor. Za novom face moto, ko se prehranjuješ. Veš kaj iščem? Najlepše mesto na svetu. Ko pa vem? Tebe si bil nek plakat. V Ljubljani? Ne, v Cel. Ha? Cel, ti veš kje? Ja, v Cel. Ne, mislim, najlepše mesto v Sloveniji. Ha? V Ljubljani je pa najlepše mesto na svetu. Ej, ko pa to, ko ima to neki Robert pa Matjaž, kaj je to neka? Praši. Ha? Praši. A to džanki? Neka dva džankurja z Ljubljani. A ne, čaki, lej, pa to bo razstava, bo, ha? Čak, zdaj nemo. A ja, čaki. Ček, zdaj gleda biti ravno. Evo. To je ključno. Veš kaj, vi kar delite, pa mi jaz malo posnel tole, no, pa umiram. Ne, ne, Matjaž Rušt, rojen leta 1982 v Ljubljani, je večkrat nagrajeni fotograf, ki se je s fotografijo začel ukvarjati leta 2007. Njegove fotografije so bile objavljene v večini slovenskih medijev, v tujini pa objavljal v revijah Le Monde in The Guardian. Zanima ga dokumentarna, družbeno-kritična in socialno angažirana fotografija. Sodeloval je na skupinskih razstavah doma in v tujini, pripravil pa je tudi dve samostojni razstavi. Trenutno živi in dela v Ljubljani, kjer dokončuje študij fotografije na Visoki šoli za storitve in je samozaposlen v kulturi. Robert Marin je rojen leta 1984 v Slovenj Gradcu. Mladosti preživlja na Ravnah na Koroškem, danes pa živi in dela v Ljubljani. Trenutno zaključuje študij sociologije, kulture in zgodovine na Filozofski fakulteti in dela kot svobodni novinar. Je eden izmed ustanoviteljev in ustvarjalcev koroškega spletnega časopisa Bajta.si. Med leti 2008 in 2010 je bil novinar časnika Indirekt, leta 2010 novinar tednika Dobrojutro, med leti 2011 in 2012 novinar spletnega medija Planet Siol.net, od leta 2013 pa je novinar dnevnika Svet 24. Evo, fanta, fajn rihita še naprej. O, hvala. Se vidimo zvečer. Evo, vidimo. Ajde, servus. Ajde, čau. Ajde, živjel. En, dva, tri, štiri. Čeprav je razstava s ciničnim, predvsem pa kritično zastavljenim naslovom Najlepše mesto na svetu, ki je povzet po večkrat izrečenih besedah ljubljanskega župana, lokalno zastavljena, lahko njen pomen prenesemo tudi v drugo neljubljansko okolje. Ob izbranem naslovu bi gledalec pričakoval kičasto podobljene motive domačega mesta, vendar so posnete fotografije vse druga kot turistične razglednice. Naključni mimoidoči, klošari, narkomani, lokalni akteri in pa zakotne ulice z različnimi grafiti ter manj znane barske beznice so naključno izbrani motivi, ki jih povezujeta avtorjeva kritična, cinična in necenzurirana pristopa. Tako imenovana snapshot tehnika in izbor fotoaparata za enkratno uporabo avtorjem omogoča, da portreta v intimno sfero portretirancev, gledalcu pa predstavite vsakdanje motive mesta, ki večini lokalnega prebivalstva, predvsem pa tujcem, ostanejo skriti ali preprosto neopaženi. Deficit likovne in fotografske tehnike avtorjem omogoča, da v ospredje postavite njuno intimo in predstavite njun življenjski slog,
Hkrati pa ima ta pristop omogoča lažje poistovetenje s protetiranci in poseg v njihovo intimo, zaradi česar se fotografije, bolj kot namensko predstavljen fotografski esej, berejo kot osebni fotografski dnevnik. Z izborom tako imenovane snapshot tehnike se razstava umešča v slog sodobne fotografije, ki v ospredje postavlja izraznost, hkrati pa zabriše avtorstvo posnetih fotografij. Avtorja, ki delujeta v tandemu, svojih fotografij ne podpisujeta z imenom in priimkom, gledalcu tako ne dajeta možnosti vpogleda v osebno sfero vsakega posameznega avtorja. Razstava, ki je vsebinsko izredno homogeno zastavljena, tako ne ponudi ločitve med posameznikoma, hkrati pa nakazuje na to, da sta si avtorja, vsaj v njuni izraznosti, miselno zelo podobna. Prav tako snapshot tehnika avtorjem omogoča zameglitev ločnice med fotografom in novinarjem oziroma nekom, ki pozna fotografsko in likovno tehniko ter fotografskim laikom. Ločnica pa bi v primeru uporabljene zahtevnejše tehnike fotografiranja lahko bila izrazitejša, kar pa bi v razstavi odzelo ne le tehnično, temveč tudi vsebinsko celovitost. Matjaž Rušt in Robert Marin sta fotografije ljubljanskega undergrounda na blogu objavljala že eno leto, v Aku galeriji v Celju pa sta svoje fotografije prvič predstavila tudi na razstavi. Sama postavitev fotografij v galerijskem prostoru, kot tudi že sam izbor galerije, ki se nahaja v celjski umetniški četrti z bližnjim barom, celotno okolje pa predstavlja celjski underground, če v Celju sploh lahko govorimo o undergroundu, omogoča, da razstava zaživi vsem svojem pomenu. In če so bile fotografije ob odprtju razstave dobro sprejete, pa se sprašujem, kako bi zaživele v drugačnem, morda bolj mainstreamovskem okolju. Morda pa te fotografije sploh ni potrebno predstaviti mainstreamu in naj ostanejo tam, kamor tudi sodijo. Bravo, bravo, bravo.